Živjo. Moje ime je Andrej Prešolja, sem growth marketer pri zagonskem podjetju Kobi. Kobi je e-bralnik, ki otrokom pomaga pri učenju branja. Moja naloga v podjetju je iskanje informacij o strankah in nato uporaba teh informacij za višanje rasti produkta in podjetja. Že pred tem sem soustanovil podjetje Creative Solutions, s katerim delamo storitve navidezne in obogatene resničnosti za namene marketinga in trening simulacij. Moj background je torej v marketingu in rasti, danes pa bomo v videu govorili predvsem o strankah in kako boljše poznavanje naših kupcev pripelje do boljše prodaje. Začnimo na začetku. Osnovo za postavljanje persone in s tem poznavanje strank v podjetništvu je postavil Michele Ferrero, torej ustanovitelj in lastnik podjetja Ferrero, ki med drugim izdeluje Nutello. Popolnoma nič pomembnega okrog njega, razen da je v celem svojem življenju dal le en intervju. In v tem intervjuju ga je novinar vprašal. Gospod Ferrero, kako vi sprejemate poslovne odločitve? Kako se odločate, a bo Nutella bolj ali manj sladka? A bo embalaža bela ali bo rdeča? In Ferrero je odgovoril enostavno, vprašam Valerijo in naredim, kar bi ona želela. Novinar se začne spraševati, kdo je zdaj ta Valerija? Je to mama, teta, ljubica? In Ferrero odgovori, Valerija je vsaka mama, vsaka teta, vsaka žena, ki se v trgovini odloča, kaj se bo jedlo za zajtrk. Valerija je torej odločevalec v nakupu. Valerija je tista oseba, ki jo moramo prepričati v nakup. Kar je Ferrero s tem povedal, je torej, da je pomembno, da svojega odločevalca poznamo, sicer mu bomo zelo težko karkoli prodali. Ljudje se najlažje učimo iz zgodovine. Poznati moramo torej zgodovino svojega odločevalca. Kaj je v preteklosti kupoval, kako se je odločal, kaj mu je pomembno. Majhna spletna trgovina lahko velikemu fizičnemu trgovcu konkurira le, če boljš pozna svoje stranke od svojega konkurenta. Če se poskušamo spomniti, kaj je bil naš prvi nakup v fizični trgovini, se verjetno ne bomo mogli. Lihtko se ne bomo mogli spomniti za spletno trgovino, ampak v spletni trgovini lahko zmeri to pogledamo. Prijavimo se v profil, vidimo zgodovino svojih nakupov. Kar je tukaj bolj pomembno, je to, da zgodovino naših nakupov lahko pogleda tudi spletna trgovina in s tem pridobi ključne podatke o svojih strankah. K sreči, torej majhna spletna trgovina, vidi, kje se je uporabnik zadrževal, kaj si je ogledoval, koliko časa je bil v določeni kategoriji, na določenem izdelku, kaj je dodal v košarco in zakaj je na to zapustil spletno stran. V fizični trgovini je to težje. Iz shopping centra ti noben ne bo ob 6. zjutraj prišel zgodit, gospod, nekaj ste pozabili v košarci. Medtem ko mail iz spletne trgovine pa lahko pošljemo in zagotovimo, da ga kupci vidijo takoj zjutraj. Zgodovina nam pomaga tudi pri personalizaciji. Predstavljamo si, da ima naš partner čez 7 dni rojstni dan. Malo smo na ta rojstni dan pozabili, bili smo zaposleni. Ko pridemo domov, nas v nabiralniku čaka generičen letak iz fizične trgovine, ki omenja zniženo ceno bučk. Na mail pa dobimo personaliziran oglas, ki ponuja 20% popusta na diamantne uhane ali pa na moško uro. Kaj bomo kupili partnerju? Ja, bučk verjetno da ne. Ko kupimo darilo za partnerja prek spleta, lahko spletna trgovina predvideva, da bomo ta nakup opravili vsako leto. Partner ima vsako leto na isti dan rojstni dan. Prihodnje leto nam lahko torej nakup personalizira in pošlje kupon za popuste na produkte, ki se ponavadi podarjajo. Če personaliziran kupon za spletni nakup primerjamo z generičnim letakom, bomo seveda vedno izbrali personalizirano ponudbo. Istočasno, poznavanje zgodovine uporabnika pomeni, da lahko delamo predikcije za prihodnost, kar olajša prodajo. Najbolj znan primer zadnjih let je Apple, ki je bil še pred 10 leti čisto produktno podjetje. Prodajal je telefone, prodajal je iPode, prodajal je Mac-e. Apple je vedel, da njihov povprečen uporabnik zamenja telefon na 2 leti. Težavo so imeli, ker so svoji stranki prodali telefon, nato pa z njo za 2 leti izgubili stik. Lahko so torej le upali, da bo čez 2 leti ta stranka prišla nazaj in kupila njihov nov telefon. Danes Apple ponuja številne naročnine. Zakaj? Ker naročnine se obnavljajo vsak mesec. Z njimi Apple ohranja stik s svojimi strankami, s tem se uči njihovih navad. Sedaj ve, kaj radi berete, katere novice radi dobivate, kakšno glasbo radi poslušate. Kar naenkrat ima ogromno podatkov o svojih strankah. Ti podatki pa Apple pomagajo delati predvidevanja, glede tega, kdaj bo njihova stranka, torej vi, potrebovala nov telefon, novo tablico, novega Maca.
Na pomembnost podatkov kaže tudi cenik drugega velikana – Googla. Pri uporabi Googlovih storitev v oblaku dobimo namreč 50% popusta, če Googlu dovolimo vpogled v podatke, ki jih prejemamo. Google se s tem uči, spoznava nas kot svoje stranke in nam zato lahko ponuja boljše storitve. V podjetju imamo ponavadi več tipov strank. Različni tipi strank uporabljajo naše produkte, storitve na različne načine. Ena stranka bo našo vzglavnik kupila zato, da bo kavč bolj udoben, druga stranka bo popolnoma isti vzglavnik kupila kot modni dodatek, se pravi, da bo kavč lepši. Trik je, da se osredotočimo na tiste stranke, ki jim ponujemo največjo vrednost oziroma tako imenovane Perfect Fit stranke, šele na to pa krog teh strank širimo. Perfect Fit stranke so stranke, ki takoj razumejo našo vrednost in izjemno hitro od nas kupijo. Ko strank še nimamo, je pomembno, da naredimo predpostavke, kdo naše stranke bodo, to so te Ferrerove persone, na to pa te predpostavke preverimo. Ko sem leta 2016 začel svojo podjetniško pot s podjetjem Creative Solutions, svojih strank nisem poznal. O njih nisem imel nobenih podatkov, zato sem svojo prvo cold mail kampanjo dobil točno nič strank od 417 poslanih mailov. To ni bilo niti malo čudno, ker smo maile z napačnimi vsebinami pošiljali na napačna podjetja, napačnim zaposlenim ob napačnem času. Danes vemo, da imamo dva tipa strank. Sodelujemo namreč s podjetji neposredno ali pa s kreativnimi agencijami, ki naše storitve na to prodajajo tem podjetjem, ki jih zanima navidezna ali obogatena resničnost. Ko sodelujemo neposredno s podjetji, so naši odločevalci vodje marketinga. Vemo, da so te osebe po duši kreativci, ki o naših storitvah ne vedo praktično nič. Nasloviti jih moramo torej kot popolne laike in jim stvari razložiti na enostaven način. Vemo tudi, da so v prostem času aktivni, motivira jih pohvala direktorja podjetja, svoj čas pa pogosto donirajo v dobrodelne namene, se na primer udeležijo teka v dobrodelne namene. Vse te podatke lahko uporabimo, da potencialnim strankam personaliziramo komunikacijo in s tem dvignemo možnost za prodajo. Na drugi strani, ko sodelujemo s kreativnimi agencijami, so naši odločevalci account direktori. Te osebe imajo poleg prej navedenih lastnosti še vodstvene sposobnosti, motivira jih prejemanje nagrad in imajo nekaj več znanja o naših storitvah. Ko jih kontaktiramo, lahko torej predvidevamo, da nekaj o naših storitvah že vedo, hkrati pa jih motiviramo s tem, da lahko naredimo skupaj award-winning projekt, ki bo njihovo ime ponesel v višave. Storitve jim bomo torej predstavili drugače kot vodjem marketinga in s tem zopet dvignili možnost prodaje. Dejmo si ta naš profil zdaj kar pogledati. Našo persono smo poimenovali Steven Rogers. Dodali smo mu tudi sliko človeka, ki nam nekako deluje kot account direktor v kreativni agenciji. Slika in ime sicer nista nujna, sta tukaj le zato, da se z osebo lažje poistovetimo. Pomembno je, da naše persone ne pozabimo. Persona ni zato tu, da vajo enkrat naredimo in jo potem ignoriramo. Pomembno je, da se o svojih strankah konstantno učimo, ugotavljamo, ali se stranke spreminjajo, kaj morda še potrebujejo. To je lažje, če si za persono predstavljamo dejansko osebo. Zato torej slika in ime. Zato smo našemu Stevenu dali neke osnovne lastnosti. Star je 35 let, živi v New Yorku. To je pomembno, saj lahko s tem zožamo naše oglaševanje. Ker je v New Yorku ogromno izjemnih kreativnih agencij, ima smisel, da se osredotočimo najprej na to mesto. Steven je samski, dela kot account direktor, je zagnan in motiviran. Ampak osnovni demografski podatki pogosto niso dovolj za natančno targetiranje naših strank. Zato smo z Stevenu dodali tudi znanja. Vidimo, da ima kar visoko znanje iz upravljanja ekip. Je tudi dober mentor, saj mora svoje zaposlene konstantno učiti, jih spodbujati, da opravljajo kar se da dobro svoje delo. Seveda odlično pozna tudi digitalno oglaševanje in ve, kako se postavlja uspešne strategije v digitalnem svetu. Poleg znanj smo v persono zapisali, katere naprave in kanale uporablja. Ker je Steven v podjetje prišel kot grafični oblikovalec, je seveda pristaš Appleovih naprav. To smo ugotovili iz analize tržnega deleža Apple proti Androidovim napravam, ter ugotovili, da ljudje v Ameriki, ki kakorkoli delujejo v grafičnem oblikovanju, imajo raje naprave z jabolkom na embalaži. Zakaj je to pomembno? Ker sedaj vemo, da morajo naše storitve obogatene in navidezne resničnosti odlično delovati na Appleovih napravah.
Prav tako bomo za promocijske videe in podobno potrebovali Appleove naprave, hkrati bomo v mailu poslali povezave do demo vsebin, ki delujejo na teh istih Appleovih napravah. To, da vemo, kaj Steven uporablja, je zato že velik korak k personalizaciji naše komunikacije. Steven živi v digitalnem svetu, zato je prisoten na številnih družbenih omrežjih. Ima lasten Facebook profil, absolutno je na Instagramu, kjer je pravi influencer. Za poslovno sodelovanje uporablja LinkedIn, ker je vizualni tip človeka, pa mu ne uideta niti Pinterest ali YouTube. Pomembno je, da vemo, katere kanale naše persone uporabljajo, saj tako vemo, kje jih lahko najdemo. Da lahko podatke še dodatno poglobimo, smo Stevenu dali življenjsko zgodbo. Začel je kot grafični oblikovalec, poklic, ki ga je opravljal z odliko. V trenutno podjetje, inovativno kreativno agencijo, je prišel kot kreativni direktor, nato pa zaradi svoje zagnanosti in strasti do dela prišel do povišice in statusa account direktorja. Motivirajo ga rezultati, njegova osebna rast, rast podjetja, svoj prosti čas pa pogosto uporablja v dobrodelne namene. Ima idealističen pogled na svet, v katerem ni prostora ne za nasilje, niti za lakoto. V preteklem tednu je ena od njegovih strank omenila potencialno možnost uporabe navidezne resničnosti za enega od projektov. Zato je Steven naredil domačo nalogo in se o novi tehnologiji pozanimal. VR projekt bi mu pomenil izziv, saj se s tehnologijo še ni srečal. Ugotovil je, da so VR projekti precej popularni v medijih, kar bi lahko agencija izkoristila za promocijo tako stranke, kot tudi lastnega podjetja. Osebno bi želel nagradno za odlično zastavljen projekt. Sedaj išče zanesljivega partnerja, ki bi to VR aplikacijo izdelal, saj je znanja na tem področju relativno malo. Kot vidimo, smo Stevenu dodali nekaj podatkov iz zgodovine ter trenutno situacijo, v kateri se nahaja, ko ga kontaktiramo. To nam zopet pomaga pri razumevanju stranke ter personalizaciji komunikacije. V profilu opišemo tudi podjetje, za katerega naša stranka dela. V našem primeru je to manjša kreativna agencija, ki ima med 5 in 20 zaposlenih in jo vsaj malo zanimajo inovativne tehnologije. Zakaj? Ker agencije, ki imajo manj od 5 zaposlenih, bodo ustvarjale premalo prihodkov, kar pomeni, da bomo za njih predragi. Za agencije, ki imajo več kot 20 zaposlenih, bomo mi premajhni. To znanje nam pomaga pri prvem kontaktu, saj na ta način točno vemo, kakšno podjetje moramo kontaktirati. S tem pa naše persone še ni konec. Stevenu smo dodali cilje, torej na primer, da želi postati poznano ime v industriji, trenutno pa je njegov cilj najti nekoga, ki bo njemu in agenciji izdeloval VR, AR aplikacije, išče torej partnerja za neko daljše obdobje. Stevenu smo dodali tudi motivacije in frustracije. Motivira ga pobiranje nagrad, lasten napredek, znanje, mentoriranje drugih oziroma svojih zaposlenih, odlični rezultati. Zakaj je to važno? Da mu v komunikaciji poudarimo, da lahko te želje in motivacije z nami tudi izpolne. Ne nazadnje smo v persono dodali tudi, kateri čustveni sproživci delujejo na Stevena. Počuti se kriv, saj mu gre v življenju odlično. Prav tako čudi pripadnost do marketinške sfere. To lahko uporabimo, saj to pomeni, da pozna trende v industriji, s čimer tudi obogateno in navidezno resničnost. To lahko izkoristimo, saj bo z našimi storitvami postal bolj relevanten in bolj poznan znotraj te industrije. In kako smo prišli do vseh teh podatkov? Na dva načina, z intervjuji in anketami. Začnimo z intervjuji. Z intervjuji iščemo poglobljene informacije. Intervju je strukturiran pogovor, s katerim ugotavljamo, kdo naše stranke so, kakšne so njihove navade, kje imajo težave, ki jih lahko rešimo. Pomembno je, da stranko sprašujemo po zgodovini. Kako se je odločila v preteklosti? Kaj je privedlo do zadnjega nakupa? Ne sprašujemo zgolj po informacijah, saj se pogosto zgodi, da bodo stranke lagale ne le nam, pač pa tudi sebi. Primer, recimo, da me morate povabiti na poslovno večerjo in izbrati restauracijo. Če me vprašate neposredno, kaj najraje ješ, bom odgovoril pico. Peljali me boste v pizzerijo, kar pa je napaka, ker sem trenutno na dieti in pice trenutno ne jem. Je sicer še vedno moja najljubša hrana, a to še ne pomeni, da bom zadovoljen, če jo bom moral jesti na poslovni večerji. Veliko boljše bi bilo vprašanje, kaj si naročil zadnjih trikrat, ko si bil v restauraciji. Intervjuji so pomembni ves čas, še posebej pa na začetku naše podjetniške poti,
ker jih lahko organsko spreminjamo v realnem času, torej pogovor zapeljamo drugam, ko začutimo, da se je stranka na nekaj odzvala. Stranke se odzovejo na čustvene sprožilce. Ljudje namreč kupujemo s čustvi, nato pa nakupe opravičujemo z logiko. Sprožilcev je načeloma 9. Preveriti moramo, kateri delujejo na naši stranki. Primeri čustvenih sprožilcev so občutek krivde, strah, da bomo neko akcijo zamudili, pripadnost določeni znamki ali mogoče celo skupini ljudi. Na stranko lahko seveda deluje tudi več oziroma kombinacija teh sprožilcev. Ti sprožilci nam omogočajo prodajo. Če stranko poznamo in vemo, da na njo ne deluje recimo občutek krivde, ji bomo zelo težko prodali zgodbo žalostnega otroka v Afriki, ki nima kaj jest. Nasprotno, če vemo, da stranka rada hrani svoj ego, ji lahko obljubimo, da bo z našimi kavbojkami najboljše oblečen moški v mestu in hlače bomo brez težav prodali. Intervjuji nam pomagajo poiskati ključne informacije o strankah, njihovih težavah, kasneje pa tudi pri iskanju informacij, ki jih potrebujemo, da stranko prepričamo v prodajo. Ankete na drugi strani so primerne za validacijo podatkov na večjem občinstvu. Z njimi hipoteze, ki jih dobimo skozi intervjuje, potrjujemo na masi ljudi. Recimo torej, da najdemo tega sanskega moškega iz prejšnjega primera. Sedaj nas zanima, koliko moških želi biti najlepše oblečenih v mestu. Če je teh ljudi dovolj, imamo tu poslovno priložnost. Anketa je uporabna le, če dosežemo relevantno množico, kar potrdi ali obvrže hipoteze, ki jih dobimo prej iz intervjujev. Pri analizi intervjujev in anket je potrebna empatija. Kaj razmišlja stranka? Zakaj se je za nekaj odločila? Dati se moramo v vlogo stranke, pomisliti na to, kakšne informacije ima stranka trenutno in premisliti, zakaj se je za določeno stvar odločila. Občasno nam podatki pokažejo neke nesmisle. Teh nesmislov seveda ne moramo razumeti. Takrat to stranko povabimo nazaj na intervju in ugotovimo, kaj se za tem skriva. Intervju in ankete so ključni, a nam vzamejo ogromno časa. Zato z razvojem lastnega podjetja razvijamo tudi sisteme pridobivanja informacij. To so sistemi, ki nam podatke pridobivajo na vsakodnevni ravni. To je mogoče tako v digitalnih kot fizičnih produktih, tako v prodaji podjetjem kot neposredno strankam. Primeri takega sistema za B2B podjetja so pogovori s strankami pred in po nakupu. Na tak način spoznamo ključne lastnosti stranke in ugotovimo, kdo te osebe so. Drugo vprašanje, ki ga lahko vpeljemo v proces prodaje, je, zakaj smo posel dobili oziroma kaj je bil ključni dejavnik, da ga nismo. S tem ugotovimo, kako se stranka odloča, na kaj se odziva. Tretja dobra navada v B2B prodaji je priprava pregleda profila stranke na družbenih omrežjih pred sestankom. Kljub temu, da noben od teh procesov ni avtomatiziran, ga lahko vpeljemo v naš proces prodaje, s čimer se izvaja na redni ravni. Na drugi strani so primeri takih sistemov v B2C podjetjih, recimo mail avtomatizacije, avtomatske ankete v aplikacijah, onboarding vprašanja in ostalo. Tako kot v B2B prodaji, tudi s temi sistemi pridobivamo ključne informacije o kupcih. Ko uporabnik izpolne, na primer, formo na spletni strani, smo korak bliže poznavanju svoje potencialne stranke, naslednjič pa mu lahko e-pošto personaliziramo, saj sedaj poznamo njegovo ime. Prednosti digitalnih produktov je ta, da so te postopki lahko popolnoma avtomatizirani, podatki torej zbirajo sami od sebe, fizična trgovina, na primer cvetličar, pa ima prednost, da je stalno v stiku s svojimi strankami in lahko vedno govori z njimi. Mogoče najpomembnejši zbiralnik za informacije o strankah je podpora uporabnikov. Iz nekega razloga podjetniki ta del pogosto vidimo le kot strošek, a v pravilni uporabi nam lahko support pomaga pri izboljševanju prodaje, saj skrbi, da se informacije o strankah zlivajo nazaj v podjetje. Pomembno je, da se tisti, ki delajo v supportu, zavedajo, da so oni najpomembnejši stik s stranko, saj se stranka ob težavi obrne na njih. Kot podjetje moramo postaviti podporo uporabniku, ki bo podatke zbirala ter jih razposlala v marketing in prodajo, ki nato te podatke uporabijo za optimizacijo svojega dela. Spravi, z zbiranjem podatkov v supportu izboljšujemo produkt, marketing, prodajo. Se še spomnite, ko sem prej omenil, da nismo od prvo cold mail kampanje dobili niti ene stranke, ker smo napačne maile z napačnimi vsebinami pošiljali napačnim zaposlenim v napačnih podjetjih? Ko smo leto kasneje in z bistveno več znanja kampanjo ponovili, se je naš conversion rate dvignil iz nič na skoraj 1%. Idealno? Verjetno, da ne, ampak ker smo bili majhna ekipa, je bilo to dovolj, da smo naenkrat imeli dela čez glavo.
kaj je naredilo razliko? To, da smo si vzeli čas, se z našimi potencialnimi strankami pogovorili, ugotovili, kdo so, kaj delajo, kaj jih motivira ter kakšno težavo in lahko rešimo. Če je ena stvar, ki jo odnesete iz tega videa, je ta, ne moreš zgraditi svojega podjetja, ne da bi poznal svoje stranke, zato dejte svojimi strankami govoriti. O strankah govorim, ker se na začetku svoje kariere pomena strank nisem zavedal. Niso me zanimale navade strank, njihove odločitve, kako jih sprejemajo. Z leti izkušenj opažam, da se vse vrti okoli strank. Stranke so tiste, ki se odločijo, kdo ste, kaj delate dobro, kje imate težave. Stranke na koncu v podjetje prinesejo denar. Zato še enkrat, dejte zbrati 10 potencialnih strank in z njimi naredite intervjuje. Prijetno boste presenečeni, koliko informacij boste dobili in kaj vse se boste od njih naučili. Hvala.